To pa je bilo bliskovito hitro. Vid, usedi se. Pripravite se za iskanje najdaljše možne besede iz osmih pobranih črk. Imate 30 sekund, zdaj se iztekajo. Poiskali ste besedo artičoka. Čas se sicer izteka, navijači pa imajo zdaj možnost razmisleka. Če želite, lahko podate še kakšen predlog. Recimo oko. Ne? Ostajate pri besedi artičoka? Je to vaša zadnja izbira? Ja. In pravilna je.